September 5th, 2021 it is. Okay. So let's see this stuff here. Živijo, tata, kako je zdaj? Ste kaj veselo, ko me vete, ali nič? Ja, ali ste ali niste? Ja. Sistem v šolo furala pa nazaj, tako da se še v bistvu sprašujem, ali je bil zaradi otroka delati pa. Ko vi mja ne poznate? Preskrbi. Od kjej? S tem avtom, s tem avtomobilom, so nam imeli na morju. Na prvi, ki je ta avto prišel pogledal, tukaj je bil pa Andrej Ul. Ul, Andrej. In te prvo stvar, ki je naredil, tako kot jaz, tam na gor je pogledal papirje, ki je videl iz te registracijo. Pa te zadeva. Ja. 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 Vem, kako je bil ta avto, ki je bil zakaj. Dobar avto, ne? Ja, lepite. Ta avto je... Ja, sem... Ta avto je delal in še dela. Sem... Mi smo ga zdaj zamenali, ker je že tukaj star. Ja, 2004 letnik je, ne? Ja. Enega bomo še zamenali, pa bodo za najdva. Ne? Ja? Ja. Ker itak po 80-tem let, pa moraš tisto stalno hvaliti na... Se vidi, da še niste tukaj stara. Ja, ne smo, ampak bo... Vi ste še zmeri mlada, v najlepši kjeti. Leta greda, hitro. Ja, no, sej, mi dva, če imamo avto, se pravim, tega mamo smo imela... Temo pa tega imela 15-20 let, pa bo. Kako? Pravim, temo pa tega imela 15-20 let. Ja, tisto je pa lep avto, nov avto. Tisto je pa nov avtoček. Ne, pa mi dva, ko smo doma, da se ne bo z mojim, kar na delenom mestu. Ja? Ne, vi mene tako dobro poznate, joj. Vi pravite, da mene poznate samo. Ja, jaz se vas ne spomnim, povejte, no, da bi pol se spomnim. Onega strica na mopedu, ki sem videl tam, ki se je pripelil. Tistega sem videl skozi od leta 95. Je bil še tako mlajši je bil. Je rekel, ko boš prišel po ta avto, je rekel, bom takoj videl, kaj s tabo narediti, tako je rekel, takrat. Vprašti ga. Ampak, veste kaj? Računov pa ne vidim kakšnih, da bi bilo kakšna... da bi bilo kakšni servisi, kaj tazga. Imate morda kaj tazga, kakšne take,
knjige service neke bi. Så vet jag att så spelar som är ett ålöp och tack så det är. Men jag har service och bist. Aha. Onga je sam, on je sam rihtao vse. Aha. Razumem. Ja. Gospoda ni tukaj, je? Ne. Aha. Kaj pa ključe do to mobilo? Aha, je že tukaj noj. Aha. Zdaj, če veste, gospa, kako bomo pa probala ta avto. Ja, malo sem bo treba zapela, pa pogledala. Se vidite. Povejte me, kje ste, da vi mene poznate. Ja, boš ti ja naošel, sem jaz iz Krke. Samo veliko sem pa res zgovor. Naošel? Ja. Poznam sem Majdo v Davčevo. V Davčevo, ona je pa glihne skrut nas. A ja? Prva hiža, ki se pride v vas. Pa ono, na levi strani. Svetko, Kočevarjevo. Jevaj sa u labode za ljudi. Tud poznam. Drgač počeskar, poglih jeske, najsem udeva. Jakvara. Lepa domačica. Sta kar se zjedala, vidva sta bila ta glavna. Ja. To vse. Ja. Tule. Tu je bil vajen grad, ki se je naredilo, ne? Tu je bilo katerega, kaj je bilo tu, 2000 morda, še pred tem. Še prej. Še prej je bilo. Da se bilo menda najbolj pridne tle okulje, ali kako da? Ja, sej. Dva frajerja. Sej, moramo biti še zdaj. Ja, ker ste še zdaj pridne, tako? Ja. Jesem prštavila se te gledajte že vnuke u vrtac vozila. Ja? Šta je da se ti sviđa? Kaže 19 let staro vnukinju. Koliko? 19. A res? Ja, dolgo časa, ne znam, da on ne znam, da se skrivo. Vse rad. Pridi je pa vse rad, dobro je je pa takole. Aha, se to pridi je. Ja. A, tudi da vas vidijo. Je kaj noče tle biti pri vas? Je. Ali ste vidi, da tako rado sama tle? Ne, je štiri pošla domov. Aha. Pošla domov. Je prišla domov. Ja. Kako, živi tukaj doma ali kaj? Ja. Resno? Ja, pa nišla na razen. Je. Ne, res? Je. Kaj tukaj? Ja. Ja, kje pa je? Ja, zdaj je ne doma. A, zdaj je ni doma. Zdaj je ni doma. Aha. Ni doma. Zdaj pa dva šihta dela. Dva šihta dela? Kako? Zakaj? Ja, odgovarja je tako. Aha, odgovarja je tako. Odgovarja pa zgleda, da... Udarlo jo je malo tako. Bo dnar, da bo tudi kdaj kaj za otroke. Dnar je, ampak meni se je, da bolj tako psihološko dela, zato da se... Ne, jaz mislim, da bolj zaradi narja, ker troc rabi je takrat, da... Kaj imate bi kakšno sliko od ne, da bi bedo jaz? Ena rušna hčerkica je. Mamina hčerka. Mama je bolj tisto bilo. Ja. Mama, kako mama gledala. Ja. Rušnica.
kaj pa stančk, stanek je? Oni pa gor, imamo pa tle gor Novrat po zidanco. Aha. Se pa zdaj gor, zdaj pa se pa sin gor rihta. A ja? Ja. Bomo zidanco bo tle bil? Ne, on bo sem toliko bo domov prišel, da bomo tle drugače, pa bil on ta prva v Kanadi, pa ali je šel na Nizozemskem, zdaj je pa v Švici. A tu pa nisem vedel. Ja. Ne, tu pa nisem vedel. Ja, v Kanadi je bil, pa v Švici, pa gor, pa dol in po soti je bil. Ja. Ti matere. Ne, se je vaša hčerka, ne, ona ima pa eno triletno šolo, nima neki tazga, frizer. Ona je imela te prvo frizersko šolo v Sivnico. Frizerska, ega. Hvalekene je bila na zavod, ko so imeli tiste denijene ja. Čase frizeri. Pa je zavoda, da je šlo v kozmetični tehnik. Pridna je bila, tu se spomnim, ki je nekaj. Na poleg, ki pa že na šihku dela, je pa še šla tu v večerno kemijsko je hodila, tako da zdaj v kar. V večerno kemijsko je hodila ja. In zdaj je pa koga, kemijski tehnik ratalo ja. In je pa v Krki. Ja. Zdaj pa v Krki. Pa je tam, kaj dela, je nevarno tam, je se pasa ona kaj tu. Jaz sem slišal slabe stvari. Ja, sej sam, pa ona je zdaj že bolj... Je stran od tizga. Je že malo napredvala, tako da je da ni več v tismu. Aha. Ne. Moja sestra, moja oče, moja mama, vsi so v Krki delali. Moja sestra je utrpela enkrat nekaj zdravstveno in bilo. Oče definitivno je. Sem se pa pogovarjal z drugimi tudi in so se mi pritožvali. So rekli, da je noter, da delajo s takšnimi elementi, ki celo raka povzročajo. Ja, zdaj odvisno, kje delaš. Odvisno, kje delaš, ja. tako. Pa tudi pole je... Ampak seveda, ne, kaj češ mislim. Pa tudi pole moraš je delati. Odvisno tudi to, da maj in ja, ne, mislim, varstvo dela je na prvem mestu, bi moralo biti. Jaz se spomnim, tle leta prva hiža, da bi te vlazil, kar delal, pa saj da invalidsko pokojen, ki je to, kar delal, samo nekaj najdel, ki ima sistematski pregled. Samo nekaj najdel, tako, ko je palil in ta drug sosed, ki je to, kar delal, je rekel, jaz bom šel v pozivan, se tjere gre iz Krke v pozivan, itak, bat, 2-3 leta je v pozivan, pa ga največ, ne. Ampak on je že kar ene 15 let v pozivan, je pa aktiven, hod ogromno, ni dneva, da na 2-3 ure prihodil ja, prekrole saru ja, in ja, vse ja, to, ja. Ne, zdaj. Ja, ja, sta pa ja, sama otroca šli ja, in zajed ja, ja. Maje in to samo živoje. Ja. Ne, tukaj ste vi rekla, tu je res, tu je res. Pa tudi ne radi upokojijo tam, tudi tu je ena stvar. Ja ne, mislim, samo da bi bilo v redu, mislim, da je. Da pač ima pa kar bolj, to je še 20 sede. Ja, zdaj sem se spomnil valga sina, zdaj sem se spomnil to zdaj. Pa tu je bilo pa, ojej, tu je bilo pa leta 2008, ko se je tam on gor začel rihati. Tudi bi nekaj tazga že. Se nekaj zgodil, ki je 2008, da je on že prišel od nekje, je že delal tam, ne? Kje je v Kanadi, kje je tazga, no? Se se spomnil. A, tako, zdaj se jaz to spomnim vse. Zdaj se spomnim tudi sina, no, je bo en lušen sin, no, tam. Tak, lušen sin. Ja, zdaj to pravite, da sosed pa hod, da dela vaje in tako naprej in tako naprej. Ja, ja. Koga so mu pa najdli noter v sistemu? No, ne vem, kaj je bilo. Nekaj sem mu... Rakal, kaj je tazde? Rakalo? Ja. O, je. Pa tukaj sem jaz rekel, je. Ne, mislim se, jaz tega vedel nisem. Jaz sem zmeraj hotel v Krki delati. Ne. Zaradi tega, ker tam so plače, ne. No, ne. Ja. Zato sem rekel, ne, mislim, če bi jaz na njenem mestu bil, jaz bi tistih 40 naredil tam,
pa na mesizga bi pa kao nekakšno popodansko obrt odprl za frizerijo. Sem jaz to navedem, ker ne imamo očal, ampak tlele sta naslikana. A ja? O, super, hvala. Moje očala so pa taka, da na deleč lepo vidim. A ja, jaz pa na deleč vidim na bliz. Na bliz jih pa rajš dol dam, čeprav se tudi za na bliz, ampak ja. Imam narobe dioptrije, ampak. A tako, aha, tu je pol, Here we are, the Padan. Here we are. Aha, Julia, the Padan. Probably a part of the speaker. Yeah. Na sekir sem zgubil dost, temu doma ni, ampak ja? Da bi upakdil tej vas, prijimek. Ki me ne bi poznal, to pa ne verjamo. Kakšen prijimek tu? Avsec, Boštjan. Avsec, Boštjan. Ja, iz Krke, to je prva hiša, ki se pride na, na levo, če se pride iz mesta, pa je naša hiša, tista pa kar tudi prodan. Jo, jo. Ja. Zato se sasnika. Pa tu pa ne spomnim se, katera registracija to. Tu se pa ne spomnim. Ampak, realni kilometri kot na ta avto. To bo piši. 160 tisoč. Takrat, ki sem gledal skupo, jih imel 32. 30 tisoč, ja, sem bil. Ja, jih imel takrat. Ja. Pa se mi je zdel malo velik, ne, za 2 leti star avto. Bi bilo veliko, pa sem pa tu študiral, sem rekel se, jaz ga bom mu, kratko relacijo imam do šifta, pa če ga bom kjer te to prodajal, da bo to v distro. Najlej pa to imam skup, kada se bom tudi prodajal. Zdaj, da ne sem benih problemov. A tu so zelo dobri automobili, tu so fejsa. Pa velikih vidiš na cesti. Pa velikih je na cesti definitivno, yeah. Ampak tu so tako, mislim, Peugeot, to so francoski automobili, to so dobri automobili. To. Francoski automobili so vedno bili dobri automobili, mislim, jaz ne vem, že te katerce, ki so bile, da ti so hodiče šlo. Ja. A katerce ne več. Katerce je bilo tudi urejeno. Ja, ampak je pa, mašina je pa trajala, jebem ti. Ja. Mašina je bila mehna, pa tudi močna ni bila, ampak automobili so pa kar naredili. Ne vem, po 150 tisoč več kilometrov brez problemov. Tis jugo se je pa razpadil pred 50 tisoč dožje. Ja, veš, katerca je imela tudi podvozje, ne? Imela šasij od spod. Močan avto ni bil. Ti bil avto tako iz papirja. Sem mi pa bil tako, ja, na. Je bil pa, ne, tako ja. Iz papirja. Je. Udoben. Je bil pa francoski mehak. Ja. Jaz sem še na prakso hodil in ne ve, takrat smo ga še delali katerca. Jaz se še spomnil na trakov, ki sem delal na katerci. Ja. Kako bi rekel, oče mu jugote,
pa je pa katrce dubo Volkswagenemu, pa je pa Jugota, pa je pa katrce in iz katrce ni hotel več, da kukar je bil tisto katrce, bi on še zmeril, pa si čas izmenal, pa je spet na svojega Volkswagena šel in tako naprej. Ja, kjer pa so ovčil, kjer imate bajto praviš? Na Krki, prva hiša tako grejena, tako velika bajta. Dobro, Krka. Prva hiša, ogrejena hiša in tako naprej. Prijemka z Krke se nas spomnim. Res? Ne, to je pa že novo naselje, tle pred... Tle od Grabna malo. Od Grabna naprej. Ja, ja, ja. Tam je Majda. Tam je Majdica. Ja, se tu za Majda. Radešček, Mohar. Udovč. Udovč, ja, ne vem. Župančič. Ja, jaz sem glih nasproti Jermanovih pa Udovčevih. Ja. Oziroma Župančičevih. Jermanov je ta skoda, odkotalo kada. Ja, se Jermanovi so tukaj, ne? Se oni so tukaj, ne? Ja. Ja, ja. Jermanovi so tukaj. Ani. Da, no. Ja. To odkočevarju je cvet, ki prejde, kaj se jim da mu? Pojma nimam. Pojma nimam, kaj tudi je šudeno na Kitajsko, kot je. Tisti je od Mahu. Kam je pa šuo? Ja, ne vem, kjer od, ne vem, kjer. Ne, tam je šuo eno, ja? Pravo, pa ne vem, kjer. Se jaz tu nerad vidim, ne, čisto popravič povedam. Jaz, zaradi izkušenj, ki sem jih mu, ne, ne, to ne, ni več pred srce, ne, tudi, ker si tam naši ljudje grejo po svetu. Ker meni se zdi, da tisto, kar je včasih bilo, ne, tisto več ni. Tiste emigracije, tisto, ki je včasih bilo, ki si prišel, naši ljudje, ki so tam študirali, recimo, od stare mame, recimo, velik družine je po Ameriki, ne, so šli, ne, tete, ne, oziroma tete, tudi so sestre moje stare mame, ne, mama jim je rekla tete, ne, pa je bila vojna, pa je se je vojna končala, pa so tisti paketi iz Amerike prihajali, pa to, one so se tam poročile, one so tam svoje zase še življenje naredile, ne, je tu je bilo, ne, tako včasih je bilo, ne, samo zdaj pa Amerika, po Ameriki, veste, je neprimerno za naše ljudi, po mojem, zaradi tega, ker je tam, kako bi rekel, meni se zdi, je družba zelo razdeljena. Na eni strani imaš isto Anglo, Nemce, Skandinavce, na drugi strani imaš pa ljudi tam iz... Ja, ki imaš več raz tam ljudi. Iz Južne Amerike, pa iz Afrike, pa tako, ne. Imaš čist drugo, ne? In zdaj si ti med enim pa med drugim, ne? In jaz bom v prvici povedal, na eno, na drugo, priden in nič, ne? Sovraž se med sebo tako, da se bolj ne more, ne? In zdaj ti prideš tam iz Slovenije in zdaj imaš ti, hočeš, nočeš, ni ono, ki bi ti mislil, ampak je takoj tisto, ki sem rekel, ne? Politično. In skočil na tako mavle, ne, mislim iz vseh strani in pol je tu življenje, ni slovensko, ni po mojem zame, nema neko rajš tisto, ker bi bil drugačnice za nekoga tukaj, ker je normalno, ne. Tisto ne več, ki je bil včasih, ki je bil tam Italijan, pa je bil Francoz, pa je bil Anglež, pa je bil, ne vem, kdo je bil, Poljak je bil, pa si tam prišel, pa si rekel, si Slovenc, ok, ker lahko to delaš, lahko, ok, delaj, ne, tuk pa tuk dobiš, ne, tega ni več tam, ne, je tu drugač. Te ne rabiš šune, grabe. Aj, prim. A? Te ne rabiš grabe. Tega tako ni več, ne. Ja. Zdaj, stvari so se spremenile veliko. Ja, se tudi jaz moram spremenile. Vse se bojo še, hvala Bogu. Pa še se bojo. Še se bojo, hvala Bogu, da se bojo. Ne, ne na boljši plan. Mislim, da na boljši, ker na slabši mora jeti. Ja, ok. Se ne je slabog, kaj dajte li pri vas? Gledaj pri vas, da so nebesa. A ja, gledaj pri vas. Država Slovenija, ne? A Slovenija kot država. Ja, veste, kako je to? Tako
tako sem vam rekel, tle pri vas so nebesa. Zdaj, če hočeš videti, kako je, je treba iz nebes ven stopiti, pa kam drgam je pogledati tudi, pa pa lahko vidiš, kako je realno. Ne? Pa pa vse skaj pogledaš, kako je, pa rečeš pa tako in tako stane. Nebesa so bili, dok smo bili v Jugoslaviji, zdaj pa kar smo v Sloveniji, ne pa več nebes. No, pač, kiste je vaše mnenje, jaz ga imam drugačenega, jaz pa Jugoslavija, jaz pa, kako bi rekel, glede na to, da se je stvari, ki so se dogajale, ne, tisto ni bilo pri srcu, čistko ja, bi rekel. Ja, to pa se dogajalo, pa se pa še nazaj dogajalo. Pa se pa še nazaj dogajalo. Ja, kdaj nazaj? Ja, še pred nazaj, v drugih generacijah, pa se je dogajalo vse. Ker so mene, ker so mene zadeva, ne, nikdo nič dobrega. Vse so po vseh državah. Takrat, ki je bil konc druge svetovne vojne, takrat, ki se je druga svetovna vojna končala. Kaj je Stalin delal, kaj je delal Hitler, kaj je, ne, točno tako. Državah, ne, pa tudi, ko je bila Avstrija tukaj in tako. Sam preveč premlevanja je v tej smeri. Zame osebno, takrat, ki se je vojna končala, takrat bi moral slovenski narod sebe kot narod svojo državo proglasiti, pa bi imel dana še trst. Ko smo pa od tega odstopili stran, smo pa automatsko še trst dali. Ja, pite, pa so bili naši partizani, ki so nočili v trst, pa so oni bili tisti, ki so ga vzeli v roke nazaj in Gorica tam. Pa smo dali tisto stran, za darilo smo dali tisto. Tako mislim jaz, no. Ampak, veste kako je, vsak narod napake naredi, pa na napakah se uči. Napako takrat je bil velik, v tej državi naših je bil tudi. Ampak jaz pravim tako, ne, tis, ki je ustrajen, ne, tis se iz napak ne uči še, ne. Tis, ki pa še ustrajen ni, tis se pa tudi nima pol šans, pol. Tis se propade 100%. Ste se vi gor vse zmenili, kaj ste se me? Ne, smisla, imamo še. Imate še? Jo. Pravite, da tu so pači s realni kilometri na automobili, 170 tisoč. Realni. Milijon pa še procent je bilo. Procent je lahko samo 100, kot stane. Tega se bojim, da zgo odgovor. Ampak, vi imate nobenih kakšnih takih, recimo, tam sem videl, glavni servis je bil narejen pri 130 tisoč, ne? Ja. Je bilo, ki je bil ti sermen zamenan. Od takrat ni bilo nič zamenan, ne? Kdaj je pa to bilo, pravite? Je pač. Pa gledaj. Ker tam se ne vidi datum, mislim čist tako lepo, ne? Da bi tisto pogledal. Sem je ta, da je bil glavni servis, ja. Isto, Luzer. Luzer, isto. Ja. Pa je, kako bi rekel, kukletno zadnje. On je glaven servis naredil. Približno, recimo. Hvala vam za... Pa je... Vaša ščerka bi bilo lepo videti. Pa ne pet let. Pa ste mi še sam? Prosim? Kaj pa to sprašuje, se on pravi, da bi raz videl, ali pa lepo videl? Ja, na prepih najdrije, pa ne vem, kaj bo videl. Na prepih, da je telnar došel, plus, kaj boste videl? Ne razumeš. Ne. Pa še gospod mi je pogledal. Koga je to bilo? A ja, na prepihu je. Na prepihu je hoče. A tako. A krenar tam? Ja. A to bi jo popad definitivno hotel videti. Jaz bi tudi nekaj tazga rabil, ne, neko krenarstvo, nekaj tazga. V kratki delam. Aha, v kratki delam. Pa pa še da govorim malo pomalo. A, super. To je pa dober. Posod, ko na prepihu ima pa še malo družbe, tako. Jo, tam ima dost podburja. To je v redu, ti dobro delo. To je dost podburja pod manga. Ja. Ja, in dosta li je poznajeva, je tam je djeta. Znači, prej sem malo
Ja ne, da ne bo zmrzlo, ne bo on. Ja. Delo. Ja, glej, glej. Jaz ne samo na pene problemu. Se pravim, takrat mi je glavni servis naredil, pa enkrat mi je rihtal, pa ti je prve diske je menil, pa plotne. Aha. Pa na tehnični gajde, glej, kar je bil treba, ampak večina je šel skuz. In zdaj, če ga zapeljamo, nisem treba. Kdaj pa ima tehničnega? Marco je bilo, ko sem te rekel, ne? Za marco je poteklo, 8. Aha. Ja, pa ga pa nisem več dal, ko sem imam tega. Aaaa, pa ga niste od marca? 400 euro zajavil, zakaj, komu na čas, ker ga naravim. Čakaj, za koga pa 400 euro? Ja, bi tako, je registracija nekaj takega, ne? Zavarovanje, reč, ko je, pa... Pa hočeš osrmeti zavarovanje, pa registracija, ne? Ja, ja, se pravi, tu bi treba, tu bo treba registrirati na novo, pa in da se. A, se pravi, ta avto je neregistriran, je bistvo. Ja, aha, zdaj je zastopen tole. Zastopen. Sej mi je takrat ta, ko imam zavarvano prnjamo, ne? Je rekel, ne, 120 evrov nekaj tanti me zrihto za varovanje. Ja. Pa tehnično pa kukor je, ne, pa se je na tako kukor. Zastopim. Zastopim. Ok, zastopim tu. Kaj se da tu malo zapelec, ne? Lahko. Se lahko malo zapelamo skrpno. Da bi jaz to malo videl, kako to... Ja, pa bo zašel do tega. No, ja, mislim, ja, tudi. Tako, da sem z avtom prišel, ne bom se prebol nikamo, tu se vrat. Ne, tisti odločuje ta avto. Ja. Ampak, drugač, jaz tudi imam za težke kamione, vozniško in vse to. Ja, za priklopnike mi se te zadeve, tako da se na rabte mislim glih, na rabte se glih tako brd. Ne, da bude, glej, zapel se sam lahko. Ne, tu se ne brd, zaradi tega, ker ne, tu ne rad delam, sam ne. Zaradi tega, ker enostavno bo vedeno, tu če bi jaz bil lasnik, ne bi hotel ono sam. Ja. Če bi mi nekdo tam, da bi se usedil avto, pa furo sam okoli, tu meni. Ja. To lahko greva samo skupaj, ne, tuk, da delidva, ne. Pa se na tem avtomobilu da nekako videti, tale obratomer, kako je? Kaj se da na avtomobilu videti obratomer? Obratomer, tako bi rekel, tisto... Halo? Ja, kje pa si ti? Mam in nedeleč, sem tukaj, v potu, v vrhu sem. Te prosim, ker oče bo ponaru. Ok, tu je nič novega. Ok, adio. Prav imamo, da oče bo ponoril. Kaj pa? Kaj se ne je šel domov za avto, ne? Kaj me še ni doma z avtomobilom zgleda.